Lepo pozdravljeni in dobrodošli na tretjem večeru odštevanja do velikega finala 10. generacije Young Professionals. 17. junija bomo namreč dobili zmagovalca ali zmagovalko 10. generacije. Te dni pa se vsak večer 20 do 7. pogovarjamo s preteklimi zmagovalci in zmagovalkami. Danes je z nami Blaž Jakič, zmagovalec 3. generacije MGM Young Professionals, član izvršnega odbora Triglav Osiguranje Beograd. Blaž, lepo pozdravljen. Živjo. Živjo. Bom kar začela z Young Professionals. Kako so ti izkušnje iz programa pomagale graditi tvojo uspešno kariero, ki te je peljala v Srbijo? Ja, čas res hitro beži in tudi sam ne morem verjeti, da je od konca našega Young Professional programa minilo že 7 let. Še vedno so spomini sveži, kot da se je zgodilo včeraj. Na Young Professional program sem se prijavil, ker mi je delodajalec to omogočil, nisem pa iskreno povedano imel nekih posebnih pričakovanj, nisem sploh vedel, v kaj se podajam, ampak na tem mestu lahko samo še enkrat ponovim, da je bila to res pozitivna izkušnja, ki bi jo priporočil vsakemu, ki se mu taka priložnost ponudi. Young Professional program je zame v prvi vrsti koristen kot izobraževalna platforma, namreč nad kvaliteto in zavzetostjo naših predavateljev in na izobraževanjih in delavnicah sem bil počrto namreč zelo pozitivno presenečen. Tudi teme, ki smo jih imeli priložnost odobravati, so bili odličen miks področji vodenja, motiviranja, javnega nastopanja, tudi razmišljanja izven okvirov, skratka tematike, ki nam pridejo prav tako v poslovnem kot v osebnem življenju in nas definitivno oblikujejo kot osebnost. Naslednja prednost programa, ki bi vzpostavil, je priložnost za networking, prvenstveno seveda znotraj svoje generacije, kasneje pa tudi v okviru Young Leaders Cluba in z mnogimi izjemnimi posamezniki imam res prave prijateljske in poslovne odnose in sem res vesel, da sem jih imel priložnost spoznati. Kot zadnje pa bi vzpostavil še sam proces izbora top potencijala, ki mi je prav tako presenetil. Postopek izbora te prisili v inovativnost, v neko razmišljanje izven okvirov, kar v določenem trenutku seveda ni lahko, ker si želiš zmagati, želiš dokazati, da zmoreš. Ako pogledaš nazaj, si lahko ponosen na ta dosežek in veš, da si nekaj dosegel v življenju. Tako da, če vse skupaj navežem na mojo kariero, v skupini Triglav sem zaposlen že skoraj 10 let in sem imel priložnost konstantno napredovati. To, da mi pa delodajalec omogočil udeležbo na Young Professional programu, pa je bil zame signal, da vlaga v moj razvoj, se pravi, da računa na mene. Po drugi strani pa seveda tudi obveznost, da upravičim to zaupanje in da nekaj delodajalcev tudi vrnem. Tako da trenutno res že četrto leto upravljam funkcijo člana izvršnega odbora v podjetju Triglav Osiguranje v Srbiji in definitivna izkušnja iz Young Professional programa doprinesla k moji dosedanji karieri. Super. Lani smo te z generacijo lahko tudi obiskali v Beogradu in si nam tudi pokazal, kar je bila res super izkušnja. Pa mogoče, kaj pa je prednost Slovenca v Srbiji? Ja, to je dobro vprašanje. Med Slovenijo in Srbijo zagotovo obstajajo določene kulturne in socialne razlike, in poznavanje teh razlik sigurno lahko pomeni neko prednost v lokalnem okolju in seveda tudi v poslovnem smislu. Definitivno je pa tako, da nacionalna pripadnost oziroma državljanstvo ni prevladujoči faktor v definiranju posameznikove prednosti v kateremkoli smislu. In če se recimo fokusiram na zaposlene in na vodenje ljudi v firmi, se zelo rad se izognem posploševanju in sem previden z nekimi stereotipi, ker namreč moje mnenje je po skoraj 4 letih življenja v Srbiji, da se poprečen prebivalec Srbije in poprečen prebivalec Slovenije med seboj precej manj razlikujeta kot morda dva naključne prebivalce posamezne od obeh držav. Še posebej pa to velja za mlajšo generacijo, saj se z globalizacijo razlike med posameznimi kulturami vedno bolj bližajo. Tako da v veliki meri vprašanje, kaj prednost Slovenca v Srbiji,
je lahko podobno vprašanju, kaj je prednost oziroma kvaliteta dobrega menedžera, ne glede na okolje, v katerem deluje. Če pa pogledam poslovno plat tega vprašanja, z vidika podjetja, v katerem sam delujem, je pa sigurno prednost Slovencev v Srbiji to, da sta obe gospodarstvi zelo tesno prepleteni in da je medsebojno gospodarsko sodelovanje na zelo visokem nivoju. Tako je v Srbiji prisotno veliko število slovenskih podjetij, ki so nemalokrat tudi naši klienti in zagotovo je naša prednost, da jo že poznamo in jim lahko v bistvu na enem mestu ponudimo celovito storitev, torej ne samo za Slovenijo in Srbijo, ampak za celotno regijo. Super, ja, to je definitivno. Če greva malo na vrednote mogoče. Na svojem finalu si, se pravi, pred 7 leti si na prvo mesto postavil človečnost. Človeka in to, da znaš zmagovati v zmagovalnem timu. Kateri vrednoti slediš pa danes? Ja, lahko bi rekel, da se to ni spremenilo, tem vrednotam sledim še danes. Namreč vsak posel delajo ljudje in jaz sem trdno prepričan, da je poslovno okolje danes tako kompleksno in zahtevno, da v njem na daljši rok ne zmagujejo uspešni posamezniki, ampak uspešne ekipe oziroma timi. Tako da tim mora imeti na eni strani jasen skupen cilj, po drugi strani pa dovolj interne, lahko bi rekel, heterogenosti, znanj in izkušenj, da omogoča neko konstruktivno dopolnjevanje in nenehen razvoj. Jaz sam rad brez težav oziroma celo s ponosom povem, da ekipa, katero trenutno vodim, je sestavljena iz posameznikov, ki so vsak na svojem področju zagotovo boljši strokovnjaki od mene. Zato pa je moje delo oziroma glavni izziv, da prave ljudi izberem, jih postavim na pravo delovno mesto, jih motiviram, skrbim za njihovo izobraževanje in razvoj ter usmerjam v skupnem cilju in seveda sprejemam odločitve, ki so včasih lahko tudi težke. Kaj pa je po tvojem mnenju slovensko družbo v 10 letih prinesel Amcham Young? Ja, mogoče malo za hec, predvsej pa zares, že sam spisek članov Young Leaders kluba, torej vseh, lahko bi rekel, malo bolj aktivnih udeležencev dosedanjih vseh generacij, predstavlja zelo spoštovanje vreden alumni klub. Iskreno pa tudi verjamem ekipi Zajšo na čelu, ki večkrat pove, da je sicer ambiciozno zastavila program pred več kot 10 leti, ampak ko reče, da tudi sami niso pričakovali, da bo platforma dosegla to, kar je uspelo. Tako da res lahko rečem, da te lahko impresionira seznam projektov, ki jih ta platforma soustvarja, kot tudi vse aktivnosti, v katerih se člani angažirajo. Predvsem pa mi je všeč pozitivna energija, no, povezana s celotno platformo. Ta pozitiven pristop skupaj z zavzetostjo vseh posameznikov, ki si želijo stremeti k nečem boljšem, je zame glavna poanta in glavni uspeh programa. Tako da ti mladi ljudje so res aktivni člani družbe. Mladi, večkrat slišimo, da so danes zahtevni. Jaz mislim, da je prav tako. Po drugi strani pa si tudi želijo dobiti priložnost za dokazovanje in so pripravljeni nositi odgovornost. Mislim, da jim Amcham nekako so ustvarja okolje v družbi, ki jim to omogoča in je to nek pravi korak oziroma korak v pravo smer in da je temu Amcham v zadnjem desetletju res pomembno doprinesel. Hvala. Jaz lahko tudi pač kot, ki vodim Amcham Young Leaders Club, sem ponosna, da je to taka mreža in tako kot si rekel, zahtevni, ampak hkrati srčni in dajete nazaj veliko, veliko več, kakor mogoče ta zahtevnost izpade. Zdaj, Amcham Young Professionals je program namenjen rasti, učenju, iskanju in napredku. Potem pa je čas, da posameznika da nazaj. Kje vse ti puščaš svoj pečat? Malo si že povedal, no, ampak sigurno. Ja, to vse, kar si naštela, ne, to so neki procesi, ki se pri človeku nikoli ne ustavijo. Ne, se pravi, tukaj jaz jih ne delim na stare mlade, na tiste, ki se učijo in na tiste, ki so
ki učijo. V bistvu jaz vsako učenje vidim kot dvosmeren proces, ker ko se nekdo uči tudi svojemu učitelju oziroma mentorju s povratno informacijo, omogoča, da se tudi on razvija in uči od svojega učenca. Tako da sam sem imel priložnost biti mentoriranec, kasneje tudi mentor, tudi v okviru MChem programa. In vsaka taka izkušnja je bila zelo poučna in ena zelo lepa izkušnja je bila pa tako, kot si povedala, ta obisk 9. generacije lansko leto v Beogradu na sedežu našega podjetja. In res je lepo videti, no, ekipo mladih ljudi, ki ima željo po napredku, zanimajo jih stvari, z vsakim vprašanjem ti odprejo oči, mogoče nekaj, kar se ti zdi samoumevno, vidiš v drugi luči. Tako da, kot razumem, tudi njihovi odzivi po našem obisku so bili zelo, po vašem obisku so bili zelo pozitivni. Letos mislim, da nam je tale korona preprečila, da bi se mogoče še enkrat oglasili, ampak ste pa zelo vabljeni ponovno, da se oglasite z novo generacijo. Torej, skratka, z veseljem, z vsakim delim svoje izkušnje, pa naj bo to v službi, v okviru nekih stanoviških druženj ali pa privatno. Tako da in vsakič, ko imam priložnost deliti, tudi z feedbacka si želim nekaj novega naučiti. Ja, obisk pri tebi je res, odzivi so bili ful dobri, tudi meni je bilo tako res lepo videti, čisto nekaj drugače, ko prideš pogledati tudi pol čez to v dogled. In jaz res upam, da bomo drugo leto ali pa pač kmalo lahko spet prišli. Katerega mogoče na sveta bi si pa ti želel v svoji karieri 7 let nazaj, če tako malo pomisliš, kaj bi ti koristilo? Pa težko bi spostavil ena sveta, ne? Ampak mogoče po življenju v tujini se ti odpre oči in mogoče kakšno stvar gledaš malo drugače. In mogoče niti ne 7 let nazaj, tudi 5 let nazaj ali pa 10 let nazaj, bi mi prav prišel še kakšen pogled na svet, ki se ti odpre seveda s tujino. Tako da, če se vrnemo na tisto najino vprašanje razlik oziroma podobnosti med Slovenijo in Srbijo, namreč, mogoče se Slovenci premalo zavedamo, kaj imamo, ne? Ker ko govoriš za Srbi, oni res govorijo o Sloveniji v takih superlativih in si želijo in vejo, koliko dela jih čaka, da bo njihov razvoj oziroma njihovo blagostanje na nivoju, kot ga imamo mi. Tako da to je nekaj, na kar moramo biti ponosni. Po drugi strani se pa tudi od njih lahko marsikaj naučiš. In mogoče tukaj ta, če rečemo je to na svet ali neka sugestija, da smo mogoče pa Slovenci včasih malo premalo drzni oziroma kar kot Srbi so včasih malo predrzni. Se pravi, zelo samozavestni v tem, kar delajo. Pravijo, da na loteriji ne moreš zadeti, če ne kupiš srečke. Ne? Tako da treba je poskusiti, treba je ustrajati in to je tisto, kar mislim, da mogoče včasih malo v Sloveniji manjka. No? To se strinjam s tabo, ja, bi rekla enako. Eno vprašanje imava z občinstva. Majo zanima, najprej hvala, se ti zahvaljuje, in jo zanima, kakšen nasvet bi dal mlajšim generacijam? Ja, kot mlajšim. Malo se še jaz se šteje med mlajšo generacijo. No, tako da. Začenjajo karierno pot, ne vem točno. Ja, tako kot sem rekel, ne, mladi danes se spreminjajo, ne, kultura se spreminja, tudi način dela se spreminja, ampak treba je biti ustrajen, treba je biti drzen, treba je verjeti vase, kakšno stvar je treba pa tudi malo počakati. Ne, tako da včasih mogoče mladi, ko nekaj stvari na prvič ne uspejo, mogoče prehitro odnehajo. Ne. Tako da jaz bi rekel, da če verjamete, da ste na pravi poti, ustrajite na tem, treba tudi mogoče večkrat poskusiti. Iz vsakega poraza se treba nekaj naučiti. Ne. Definitivno ne odnehati. Tako da to je bilo na kratko. Super, hvala.
Hvala, Blaž, za tole. Hvala, da si bil naš gost. In lep dan še naprej.